ura 9, treba počas pogret, sonček se bo kazal, izza gora. Je prijetnih 20 stopinj. Rekreativna kolesarska dirka Vipava Nanos, ki šteje za pokal Slovenije v vzponu, se začne na glavnem trgu v Vipavi. Dolžina dirke je 15 km in od tega je 2 km zaprte vožnje. Poteka iz Vipave preko vrh polja, kjer je leteči štart, od tam je takoj klanec do Sanabora na Nanosu, ter še 550 metrov višinske razlike do zaključka pri turistični kmetiji Abram. Tukaj pri cerkvi se je dirka uradno začela. Na začetku je itak zmeraj visok tempo, tako da če že nisi čisto spredaj, boš sigurno zaostal za kakšnim kolesarjem in si govoril, zakaj ne more iti bolj hitrejši. Zmeraj priporočam, da začneš na tisti poziciji, na kateri misliš končati, samo zato, da ne bo na koncu slabe volje. Prvo minuto sem sledil skupinci, potem sem pa videl, da se tempo počasi zmanjšuje, tako da sem začel prehitevati kolesarje. Sprednji v skupinci je šel že malo hitrejše, a še zmeraj ne zadost, tako sem nadaljeval moje prehitevanje in če je kdorkoli šel malo hitrejši kot jaz, sem ga kar držal, saj je to zastonj hitrost. Podobno je bilo tudi na bolj položnejših delih, kjer tekmovalci ponavadi malo zmanjšajo moč, da se malo skočijo in s tem izgubljajo veliko hitrosti ter časa. Tako sem prehitel zelo veliko kolesarjev in s tem tudi delal malo večjo grupco za mano, katero sem vlekel vse do Sanaborja. Vmes sem tudi dohiteval skupinco 3 kolesarjev, ki sem se počasi bližal. Jih dohitel, priključil moje skupinci in vlekel še naslednji kilometer, ki je bilo malo ravnince, malo spusta, na katerem nisem popuščal tempa, tako da smo bili po 2 minutah že v Sanaborju. Sledil je krajši, hiter spust v zelo širok ovinek, ki sem ga komaj odpeljal. Zatem je bil najbolj strm del te trase, 3,5 km pri skoraj 10%. Od tu je imel tempo vsak svoj, a je večina kolesarjev ostala kar za mano. Tako sem šel en konstanten tempo, vse do te kratke ravnince, ko prišel za tam 180 stopinjsko ovinku. Tukaj nisem popuščal tempa, tako da tista 2, ki sta me prehitela, sem jih spet prehitel, ker na ravnini avtomatsko spustiš tempo, da se lahko malo olajšaš. Spet sem bil na glavi skupine in jo vlekel in potem po dobrih 4 minutah sem malo premišljal, kaj bi naredil, se spomnil eno idejo in jih vprašal. Kdo bo vlekel? Dobro. Tako je tudi kakšen drug vlekel skupino, ne sam jaz. A problem je bil, ker je mogoče malenkost premočno vlekel. Malo se zaostal in tudi noben ni hodil prehiteti. To majhno luknjo, ki se je naredila, sem počasi zapiral slabih 6 minut, ker se nisem hotel preveč forsirati, da me pol ne odreže. Ko sem ga končno ujel, sem spet začel vleči, ker sem vedel, da bo strmega dela kmalu konec. Sproti sem pa še opazil naslednjega tekmovalca, ki ni bil tako daleč stran. Vedel sem, da bo zdaj kmalu krajša ravnina in pa spust, tako da sem se malo bolj forsiral, zato da ga bom ujel. Sledil je 400-metrski klanček, za katerem je sledila dolga ravnina in kratek spust.
Za kratkim spustom sem se resno bolj forsiral, ker sem vedel, da ta klanček ni dolg, pa tudi to je edina možnost, da ga ujamem, ker potem je samo še ravnina do cilja. Tako sem ga ujel in opazil, da je še en zraven. Še malo poravno. Skočil na noge, ker sem vedel, da je ravnina zelo, zelo blizu, ter šel krepko v rdeče, da sem ga do ravnine ujel. Probal sem se spočiti, kolikor sem se lahko, ker tempa spredaj ni spuščal, ampak samo navijal. In potem se je zgodilo tole. Gremo se ogledati, stari, vlati. Ti ko pobiraš. A ti bi tudi malce? Adinsko pa noče malce, pa lahko številko obdrži. Ja, Hvala lepo. Gremo sem tam mladi. ja, kaj pa? Si posnel? Hičeš slijepiš. Super. Lovim cel klan, samega sebe. Se mi zdi, da ta pa znao jezita. Kurva, znao opet. Ne maraš? Dobro, da sem s kombijem, a ja, kombi pa dol. Ožlo! Srečno, srečno! To bo moje luč. Po moje, Ja. Ne, sej bo z biciklom, sej boš dol pršel. Ni vezice. Dej vino, sam dej vino. To je važno. To je bilo to. Upam, da ste uživali. Maroca na kanal in se vidimo naslednjič.